V tej kampanji smo v naši stranki pogrešali predvsem informativni angažma medijev. Namreč ocenjujemo, da se ljudje lahko verodostojno odločajo na referendumu in sprejemajo tako pomembne odločitve, če so o stvareh dovolj informirani. Ocenjujemo, da je bilo informiranje pomanjkljivo ali pa je celo pogosto vladal molk, medijski molk, namesto da bi se pogovarjali o vsebini odločitev. Ni dovolj, da v pol minute poročaš iz 2 okroglih miz, kot je recimo to počela nacionalna televizija, in v celotni kampanji organizirala le eno televizijsko soočenje, na katerega je povabila vse organizatorje in jasno je bilo, da se o vsebini ne bomo prav veliko pogovarjali, ker je za to premalo časa. Če je referendum višek demokracije, potem morajo biti ljudje informirani, to je tudi z ustavo zagotovljena pravica in ocenjujemo, da temu ni bilo tako, oziroma da na srečo obstajajo socialna omrežja, po katerih se je dalo ljudi informirati, ali pa so se tudi sami informirali, namesto da bi jim uradni mediji, ki jih za to plačujemo, prenesli te novice. Zagovorniki novele so bili zelo agresivni, žaljivi. Tisto, kar pa najbolj moti, pa je to, da so zavajali. Zavajali so, da torej, več stvari, ki so jih govorili, ne držijo. Med drugim tudi to, da istospolne osebe ne morejo skleniti zveze, kar ne drži. Mi imamo že 10 let zakon o registraciji istospolne partnerske skupnosti, s katero se je določil način, kako se sklene partnerska skupnost, kdo jo lahko sklene, obstaja register in tako naprej. Stvari so podobno urejene kot za zakonsko zvezo, torej taka skupnost se registrira pred uradno osebo, upravne enote, preverijo se pogoji in tako naprej. Ta zakon tudi govori, poleg tega, da imajo istospolno usmerjene osebe, ki živijo med nami, vse pravice, ki jih imamo tudi sicer državljani in izhajajo iz ustave in so določene v različnih zakonih, se v tem zakonu urejajo pravice, ki izhajajo iz razmerij, torej iz razmerij med 2 istospolnima partnerjema, če seveda tako skupnost registrirata. Govorimo o premoženju, skupnem premoženju, upravljanju tega premoženja, pravice v primeru bolezni, pravica do stanovanjskega varstva, pravica do preživljanja, dolžnosti medsebojne pomoči in tako naprej. Tisto, kar v tem zakonu ni ustrezno urejeno, je le dedovanje, o čemer se je izreklo tudi Ustavno sodišče in v svoji sodbi zapisalo, da mora biti dedovanje urejeno podobno kot pri zakoncih, ker gre za podobno zvezo, ne enako, pač pa podobno kot pri zakoncih in da se mora to na tak način urediti. V Slovenski demokratski stranki smo 2-krat predlagali to spremembo zakona, ki jo Ustavno sodišče nalaga. Zakonodajalcu je naložilo, naj ugotovljeno neskladje odpravi v roku 6 mesecev po objavi odločbe v Uradnem listu. Objavljena je bila 2.7.2009. Mi smo 2-krat podali tak predlog in 2-krat je bil zavrnjen. Ocenjujemo, da pravice, ki morda niso urejene, dopuščamo možnost, da se kaj ni uredilo v zakonu o registraciji istospolne partnerske skupnosti, da se to uredi in bomo take spremembe, vkolikor bodo, tudi podprli. Ne zdi se nam pa več smiselno, da mi to vlagamo, ker pač vladna koalicija to vedno zavrne. Ali prej Pahorjeva vlada, sedaj pa tudi dvomimo, da bi vlada Mira Cerarja oziroma vladna koalicija karkoli od našega potrdila, ker pač v letu in nekaj mesecev, kolikor časa vladajo, praktično nobenega našega predloga niso potrdili. Zato pričakujemo, da bodo oni pripravili zakon in te stvari uredili. Mi jih bomo podprli, če bodo seveda primerne. Nasprotujemo pa temu, kar so želeli narediti. Ocenjujemo, da je zakon sicer v parlament prinesla najmanjša opozicijska stranka, vendar to verjetno brez dogovora z največjo koalicijsko stranko ne bi šlo. Končno je pač največja koalicijska stranka zakon tudi podprla. Da nameni niso iskreni, kaže tudi to, da so želeli preprečiti referendum, torej da niso želeli, da ljudje o tem odločajo. Vemo pa, da so že
pred 3 leti volivci odločili, da nasprotujejo taki ureditvi, tokrat ponovno, zato upamo in pričakujemo, da ne bomo v kratkem pod levimi vladami ponovno priča posegom, tako drastičnim posegom v družino.